Poznavanje terena. Ja. Tebe čuješ od posod. Ja? Bi se lepo slišal. Ja? Samo kaj ti da Uno così ottimo Io sono Se me ne briga, kaj imam do sebe. Pa me jebe, zdaj ne. Da, raj, tega bomo vzeli mi. Extra number. Ajde, gremo se razdeliti. Kaj to? Temni zgornji deli Supreme, wow. Tebe, ti greš malo. Ne, ti črni tudi tem. Jaz sem svetu. Ja. Ja, lahko pa več svetlih. Ja, sej, to ne bo v redu. Bomo vzeli še koga. Veste kaj, kurac? Mi bomo šli po tiše. Ne, veste, gremo... Maste uniparni. Ne, gremo mi ruski sistem. Tipo? Jopič gor, odsevni. Marto si daš roko gor, jebeš. Odsevni Jopič. Fortnite sistem. Ena stran ima Jopiči gor, odsevnike, ena stran jih nima. Itak je CQB. Na hitro povedano. Ja, Svet. Odsevnike imajo dobavski, dajte se doma to povedati. Mislim, upajmo, da imate, ne? Ja, če vemo. A še ti so od sobega povedali, da je napočil zdravo, jaz sem več Just like the simulations. No, je nam po načalu. Dat trek, dat. Folk sem zgubil, da najde vse. Dajte samo naredimo fucking ekipi, eno je notri, eno prihaja notri, to je to. Do meni, jaz sem s tabo. Ko sem bil noter, sem videl dosti lepih šotov za slikati. Zdravo, jaz sem doma, če mu kaj rabo, tam Jaz sem že užgal in v drevesa in vse žive. Enkrat sem prelomljeno je bilo, ne? Sem uspadila, jaz sem si prehitro stavil. To sem že povedal, tudi smo slikali. Ej, a to do njih niso hita, To je edina možnost, ki boš imel zdaj, da ubiješ. Došel rad, Jopič. sem rekel, lej. Legalno. Ti tiskam rekel. Ajde, nadaj si biti kriča zdaj trenutno, dajte se razdeliti na dve strani. Tisti, ki imam Jopiče, ki imam še ne. Lahko še ti dan, ko sem jih najdel v avto. Pravi si ti? Si kdo? V meni ekipi ne... Znajce, ne. Ker niste tole dva. To so dva, vsako ramo daš enega. Nemamo to nič na ramo da ja. Da nemaš nekaj.
Evo videl zgor iz druge štulke. Se počutim, kada on delam, da smeti. I na druge strane, ja. Štulke da smeti za pobjedu, samo u ljubi. Še kdo rad? Mogu da tudi kole nekaj. O, daj glava. Prvo tega. Jednom šenu. Še dva imam. Ja se to je to. Malo Domen, druga stran. Ok, zdaj gremo tisti, ki so osvetljeni, gremo na to stran, Jozef Skrito. Zdaj pa bo vsi na tej strani. Ne bojo kolegi hejtali. Videla za policijo. Dobro, to morali tle pustiti čas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne da mrvat, no. Puško kure, evo. Koliko si bo tam? 12, 6, 8, 10, 12, 14. Še dva. Ja, naj nekdo ima od vas eno to, pa da ste nekom drugim. Čak je uvijek. Kaj gremo? Ja, tebe čakamo, ja. Ne. Bom jaz prvi. Čak je za. Kdo še rad? Malo ti. Ne, so vsi označeni. Ne, samo prvo konico. Ajde, Dino, jaz ti skupaj. I love you guys. Domen, dej, če ne veš, reči samo bam bam. Jaz pa bo. Evo, daš šunga, še na zapadu. Deathmatch, vsak ima 3 življenja, spawn je instanten, pa gremo na 2 strani. Eni bodo tle zgori na tem balkonu, ena ekipa bo pa na drugi strani, kjer si bo se pravi. Vsak na drugi strani. Evo mi na ono stran. Končamo, začnemo ob 11, čez 5 minut, končamo pa ob pol povdne. 11:30 bo v redu? Ok, gremo. Vse, ko ima kdo radio, lahko se potem sliši. Že noben nima radija, se pokušamo. Domen. O ja. Daj malo benzina, bomo malo to. Tega kle na balkončki je že majster. Se je še to. Čakaj, kaj to bomo zdaj meni spod? Ajde spod. Number 2 is small.
Kaj, umreš in še napadaš? Ja, 3 življenja, moče. Trikrat postavljaj. Ker se te bilo trikrat bolj stavili, kaj to pomeni, da si 3 življenja. Je videl, kako je razbito od zadnje. Zdaj prideš pa šlice, da se moraš Kaj je rekel, igra? Kaj je igra? Paz. Je že 5 minut. Zdaj so me stisnili. Zdaj, če imamo neko ogledalo, razbijo. Ja, vem, ja. Iskal sem ga, povsod. Ogledalo. Paz. Ovo je smetno iz drugega okna. Ega tam. Pizdarija, ali k oknu me jebe. Bom jaz zdaj to rešil. Zdaj bo leto. Zdaj bom jaz to rešil. Je tako? Zdaj ga prezum ga okna. Zdaj ga pa ni. Kaj se da dobro na balkonček videti? Kugle si rol. Že vidiš, kaj ki je? Tam
zaprem okno. Pazi, to še tudi pokleti ne pride, veš. Samo obrnem se vsake tuk cajta dol, da kakšen spletine pride tudi, ko znajo priti. Lega tam dol. Paz. Pazi, 12, ko dol skozi okno. Pazi tudi od zunaj. Malo pogledaj tam za bogal. Imamo ga za... ki je... Urba. Pazi, od zunaj, je? Od zunaj za vogalom. Aha. Hiše po moje, že. Bravo. Tako sam čaki jih. Sam čaki jih. Kar daj. Zdaj kle ta vogal bajte, men kaj je. Ja. Pazi. Vidiš kaj? Wow, ko sem ga, kaj je speklo, Pazi, še da mu zunaj, poglejte. Pazi, kaj ga imamo. Pazi tam. Enega imamo zunaj, tam. Kaj je zunaj? Kje je, pazi, da te ne bo do zadnje. Merki, čuvaj. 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 Moraš pogledati, veš? Moraš pogledati, veš? To, bravo. Kje je zdaj še eden? Kaj je sam eno zunaj, a ga imamo na 12 dol, ne? Pazi, enega smo. Meni, da so še dol noter, veš? Hodnik.
Spus, 12, dobro. Kam motam? Sam pucaj. Lupa to. Friendly fire, kažu. Na hodniki naj hoja dol. Gleda, ale v zuni ga imaš. Se je skril. Zdaj zna prijet po hodniki, veš? Pazi. Pazi, dol še klet, če kaj še naprijed v kleti, až. A, Engliš. Jih je vidiš? Dobro, oni pokrivajo tam. Kje to frči? Kaj v zuni? Super. Pazi ga, enega imaš v zuni. Kaj si ga? Aha. Anja, dole, tu dole. Točno podobno.
Poglej, vsake tuk cajta tudi okoli bajta, če ne bo kaj tam kakšen. Tukaj v zuni imamo enega. V zuni imamo enega, ej. V zadnji, v vratah. Hit! To se je odbilo, dobro. Kurva, me je direkt to utrebo. A nisem ga mogel, je lih pod takim kvetem. Ive je dol s termokamero me je. Kaj če zdaj v menem, jaz sem še na življenju? Aha, Če mene zdaj, imam sem še na življenju, kaj pa? Moram 5. Slejte si, da bi bilo tako, da je vse podata. Da ne vem, ne? Tle dolga imamo vzad za bajta, jeven. Sam se je skril, ko me je videl. Mislim, što bi rekel, to nikoli videl, ne sem ne hvala. Ja, je Ive s termalno me je snel. Je tam od zuni. S termalno kamero, paste. Da sem mislil tudi jaz, da bi s termalno igro imam jo sabo, nimam nosilc, sem pozabil za širok od gore. Pizda mi. Kaj ni? Jaz sem prvič. Sam čuvaj, koliko nas je zdaj dol? Ti tako je lepo, Ti tako je lepo, Ajmo pa na okno dol. Ja? Prije bil, ne? Treba do nas sobce prijeti. Zdaj nas je menje, kurba. Koliko nas je še spod? Anja, čist blizu. Anja, čist blizu, a? Ive znaj kvižno. Ive znaj. Pazi, kraj, pa se hit dobro. Sam pazi, kaj dol po kleti so nas ubili? Ne, čez smo pa probat. Iz kleti ven. Hit, hit!